Dragi prijatelji, če damo Boga na prvo mesto v svojem življenju, so vse stvari na pravem mestu. Hvala Jezus in Marija. Tokrat nas je pot zapeljala v Marijino svetišče v Novi Štifti. Smo v frančiškanskem samostanu Nova Štifta in lepo pozdravljam patra Nikota. Boga živi. Enako tudi vam. Vse dobro. Morda bi vas na pričetku prosil, če bi se naši gledalci na kratko predstavili. Moram pa povedati, da smo že bili pri vas, ko ste bili župnik v Strunjanu, ne? Ja, zdaj sem od 13. augusta tukaj pri Novi Štifti kot rektor Božjepotne cerkve. In to je spet novi izziv. Zame bolj novi stari, ker sem zdaj tretjič tukaj in delo podobno kot posod druge. Romarsko svetišče, zgleda, da se me držijo, ker je tudi moja velika ljubezen do nebeške matere Marije, že vse iz, bom rekel, že iz domače družine in tako da je to kar izpolnitev tistega poslanstva, ki mi je dano in kar je dano človeku, je najbolj, da se loti in dela. Morda bi na početku vas prosil, da gledalcem poveste, kje sem pravzaprav danes jaz vas gost, kje ta Nova Štifta približno leži. Ja, Nova Štifta je v zahodnji Dolenjski, je zdaj pojem, drugače pa to Ribanško-Sodraška dolina med Sodražico in Ribanca je vzpetina, starodavno ime je Brinov Grič, po zgraditvi cerkve pa Nova Štifta. Smo 622 metrov nad morjem in lahko mirne duše rečemo, da je to slovenska Sibirija, ker je ravno na prehodu južnih tokov in križanja s severnimi tokovi, tako da če je sneg, ga je potem je v teh krajih gotovo. In mraz ravno tako, ker ni daleč do Babnega polja, najbolj hladnega kraja v Sloveniji,
Drugače je pa tukaj neokrnjena narava in je Ribanška dolina med dvema pogorjema, to je Velika in Mala gora. In Veliko goro bolj poznamo kot, tudi kot Travno goro, kjer je tudi planinski dom. Na Malo goro pa poznamo po lepi poziciji cerkve svete Ane. Sama Nova Štifta, romarsko svetišče, je pa kot en svetilnik, ki je v teh krajih posebej pozdravljal Ribančane pa okoličane, ko so odhajali po svetu svoje suho robo, potem so te kraji znani in ko so se vračali, jih je spet pozdravljala. Zato je zelo velika navezanost ljudi tukaj v okolici, vse do Kočevja in do Kolpe, pa na drugi strani Velike Lašče, Dobro polje, Suha krajina, na povezanost ne, z cerkvijo Marijinega vnebovzetja v Novi Štifti. Kako se pa počutite sedaj v Novi Štifti, kaj ti je razlika med morjem in tem celinskim podnebjem? Je nekakšno? Ja, prav gotovo, prav gotovo. Nekaj časa človek potrebuje, da se navadi, ker je le razlika velika, tudi v samih vremenskih prilikah in biti 10 let na morju, pa potem jeti v te hladne kraje, ampak se človek se navadi na vse. Z Božjo pomočjo gre. Morda bi vas vprašal, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic in kako to, da vas je sveti Frančišek Asiški navdihnil, pa morda kakšno besedo še tudi o njem poveste. No, to je splet, bi rekel tako po človeško okoliščin, da se človek odzove na klic in prav natančno opisati. Najbrž bi bilo potrebno en kup teh dogodkov nanizati, ampak bom rekel, ko gledaš nazaj, pa vse skupaj zelo enostavno. In tako, da je malo čudno, ker jaz sem doma iz Kranja, tam ni frančiškanov. Prve frančiškane sem je srečal na Sveti Gori, ker so bili moji starši begunci iz Primorske, so prišli v Kranj in prva Božja pot, ki se jo jaz spomnim, niso bile Brezje, blizu Kranja, ampak Sveta Gora. In tam sem se tudi prvič srečal s frančiškani in je najbrž to nekje v podzavesti potem ostalo. Drugač pa človek, kot sem bil jaz, živahen, poln življenja v otroških letih in mladosti, z velike družine, delovske družine, ki je imel rad naravo, tudi moji najboljši prijatelji so, z njimi smo bili ves čas v naravi, v hribih, ni bilo težko narediti koraka pri odkrivanju svetega Frančiška. In me je pa to takoj navdušilo. Preprosto skromnost, to je bilo moje okolje, družinsko, globoka vera, so bili moji starši in na drugi strani tudi odprto za vsakega človeka. Je bila pa moja družina, kjer smo se otroci, 16 bilo, različno odločali na življenjske izzive in tako je bilo, bom rekel, en kup pogojev se je poklopilo, tako da sem jaz končal na tej poti, bom rekel, ki je bila mogoče za naš Kran mal nenavadna. Sedaj bi vas poprosil, da nam predstavite ta frančiškanski samostan v Novi Štifti. Prav letos obhajamo tukaj stoletnico prihoda frančiškanov, škof Anton Bonaventura Jeglič,
je prosil takratno vodstvo na začetku prve svetovne vojne, septembra so prišli sem prvi patri, frančiškani, prevzeli skrb za to cerkev. In najprej je delovala, ker je to kot velik farovš. Je delovala bolj v tem smislu. Celo živali so imeli, ker je kar nekaj posestva. Že samo ime Nova Štifta, nova ustanova, benefici, pomeni, da je poleg zemlje za cerkev bila dana posest za vzdrževanje cerkve in skrbnikov tega svetišča. Potem se pa to vse skupaj obrnilo in to nazaj mogoče 30 let smo pa ta samostan tako preuredili, da imamo zdaj kot dom duhovnih vaj in vsako leto se zvrsti kar veliko skupin in imamo, bom rekel, ta suport, podporo tem skupinam, ki se odločajo za še duhovne vaje ali pa drugačno duhovno bivanje tukaj na tem griču. Ste menili tudi duhovne vaje. Kako te duhovne vaje poteka in kako pravzaprav mladi sprejemajo Jezusa? Verjetno ne drži tisti rek, ko veliko krat slišimo, mladi so takšni in takšni, če smo starejši, verjetno zgled, so mladi še vseeno dobri, kajti so le ustvarjeni po podobi, mogoče tako kot vsi skupaj. Še nisem slišal, da bi bil kdo priklicano življenje kot polna hudoba. Tega ni, ne. Da so mladi so vedno odziv od vse od družbe. In če kdo danes jamra nad mladimi, je treba najprej potrkati po prsih in reči, tak smo, svet smo vam naredili, take razmere smo vam dali. In oni se povzivajo na te razmere, na ta ravnanja in zato je mogoče kdo razočaran ali pa ne bo gled drugače, pa mladi so, živijo danes v težkem okolju, ker jim je dano več kot potrebujejo in potem je izbira tista najtežja v svobodi, ker eden največjih in najtežjih darov, ki nam jih Bog daje, je svoboda. In svoboda ni v tem, da delam, kar hočem. Tako kažemo starejši danes mladim, da je pač lahko delam, kar hočem. Ampak svoboda je v tem, da imam svobodno odločitev za dobro ali za slabo. Izbira je pa moja. In tukaj mladi niso nekakršna izjema, najbrž jaz bi bolj rekel, da smo odrasli tukaj popolnoma zgrešili svojo pot in tudi s tem svet, ki ne daje nobenega upanja na prvi pogled, v bistvu pa, ko se srečam z Bogom, je lahko čist nov začetek, nova pot. To ste nam zelo lepo povedali. Bi se dajo vas poprosil, če nam predstavljali tole Marijino svetišče Marijinega milosrdja v Novi Štifti, ker je verjetno tudi za romansko cerkev svetišče. Ja, to je kar starodavna božepotna cerkev. Prej sem omenil, da je prvotno ime Brinov grič. Leta 1640 naj bi šlo za eno videnje kmeta Matija Furlana in je kar nekaj časa minilo, celo v Ječi je bil v Ribrškem gradu, ko je prinesel to novico lastniku te zemlje in pozdneje je ta grof Kizel iz Ribniškega gradu se zavzel in začel zgradno cerkve. Vendar je kmalo umrl, nadaljeval je njegov sin
ki je pa vse skupaj kmalo tudi prodal. In vse posestvo Ribniški grad je kupil baron Trilek, skupaj ženo Neta Marina Čestivca sta potem peljala gradno do konca. Gradna je trajala celih 30 let. Tako da je od 1641 do 1671 je bila gradna cerkve in obenem se je delala tudi oprema za cerkev in ta je zelo bogata. So v cerkvi zlati oltarji in dejansko središče, bom rekel, te cerkve je Marijino vnebovzetje. Podoba Marijinega vnebovzetja v glavnem oltarju in vse ostalo, to je pa dalo možnost prav barok z zlatimi oltarji pričarati lepoto nebesenjo, spodbuditi željo v Romarju, ki se je zatekal v to svetišče s svojimi prošljami, zahvalami, v njemu spodbuditi enako željo, doseči to popolno lepoto, ki je samo pri Bogu. Sama cerkev je eden najlepših, bo rekel tudi kulturno, arhitekturnih spomenikov baroka v Sloveniji in daleč naokoli. Naj bi se zgledovali po cerkvi v Lodiju pri Milanu, tako domnevajo strokovnjaki, ker je sama cerkev ladja je pravilni osmerokotnik z 30 metrov visoko kupolo, potem zelo značilnim hodnikom, ki obdaja to kupolo, enako pa potem v prezbiterju se ponovi osmerokotnik, kjer je pa zadnja stena osmerokotnika je potem polna rezbarija v zlatu in rdeči barvi, kar je malo drugače kot štajerska dežela, kjer se pri baročnih rezbarijah pojavlja druga barvna kombinacija, tam je črna zlata, ker je bila to barva Habsburžanov, tukaj je pa rdeča, rjava zlata. Tako da je zgleda bil ta vpliv oglejskega patriarhata, kamor je spadala Nova Štifta, seveda močan. Potem so leta 1780 na račun hodnika okrog kupole so dozidali svete štenge, svete stopnice. Poslema so svete stopnice iz Laterana v Rimu, je 28 kamnitih stopnic, hodnik, vsaki so relikvije vsaki stopnici, hodnik je pa poslikan s freskami Antona Postla, kjer ima bolj znano, še bom rekel, lepše dovršene svete stopnice na Žalostni gori pri Mokronogu. Prizori so iz Jezusovega trpljenja, na vrhu je Kalvarija in pa Božji grob. Tako se je ritem romanja spremenil, kjer so šli ljudje najprej po svetih štengah, po kolenih in potem prišli v samo svetišče Marijinega vnebovzetja. No, značilnost tukaj pri Novi Štifti sta še dve lipi, ki sta ostale od lipovega drevoreda. Ob začetku gradnje so jih posadili, tako da sta zdaj te dve lipi stari več kot 370 let. In prvi je potem ta značilna hiša na drevesu, so jo pa prvič že tam pred 170 leti postavili, sedaj je taka atrakcija, posebej za otroke. In obenem je imela pa tudi najbrž eno zanimivo posredno službo, da je zaščitila sredico tega drevesa, tako da drevo samo je zdravo v svojem jedru.
To sama podoba od zunaj, ko se bližamo cerkvi, pa približno tako zgleda kot kokla, ki pod svoje krila, pod svojimi krili varuje peščance. Ne? Taka zelo tipična, zelo značilna podoba. To je bila prva taka cerkev na slovenskem ozemlju in arhitekt Maček je se izgledoval po Novi Štifti za postavitev dveh cerkva, take, ki so morda malo bolj znane, ena na Šmarni gori in druga je pa Marija v Leščevju zraven Ljubljane. Preko Marije pridemo, kje so, to se veliko krat sliši. To naš pater Polikar pravi, da je najboljša šola za to, da prideš do Kristusa, prav Marijina šola. Ja, s tem se popolnoma strinjam. No, zdaj smo v cerkvi, lahko rečemo v tem nebeškem okolju. Tako je tukaj lepo središče, cerkve je Marijino v nebovzetje, angeli na oblakih, Marijo dvigajo v nebesa, zato je zaključek oltarja, potem čudovita slika Mecigarjeva svete trojice. Bog sprejema v nebeško slavo Mater Božjo. Vse ostalo, kar je na oltarju, to daje barok, to možnost je pričarati lepoto nebes. In potem na vsako stran dva večja kipa. Na levi strani je apostol Peter, ki ima pa poleg dveh ključev, v roki odprto knjigo, pa dva stavka iz svojih pisem. Bratje, trezni, bodite in čujte. To je ta spoznanje dobrega, slabega. In potem drug stavek, predvsem pa se ljubite med seboj. In potem na drugi strani pa apostol Pavel, ki je pa znamenje, da lahko vsak, ki se ga Bog dotakne, pride do Kristusa. In vemo, kako je kot Savel pregan kristijane in potem kot Pavel nastopil kot največji oznanjevalec Kristusa. Ja, levi stranski oltar je posvečen sveti Ani, kjer je ta čudovita slika svete Ane z Marijo v naročju in starši svete Ane. Potem sta sveta Lucija in pa Apolonija, ena zavetnica za oči, druga za obozdravnikov, za zobe. No, v ladji sta zdaj ohranjena dva oltarja, to je ta oltar svete Ane, na drugi strani je Karmelske Matere Božje, potem sta bila pa še dva oltarja, sicer svetega Jurija in pa svete družine. Ta dva sta zginila v času cesarja Jožefa II., ko je bila cerkev 20 let zaprta in prepuščena na milost in nemilost razmeram. No, orgle so poznejši dodatek, ker nekako ne grejo v to arhitekturo, prej pa
prvotne orgle so bile na hodniku med, med ladjo in prezbiterjem. So pa stare več kot 100 let, izdelale so se pa v delavnici mojstra Maurahrja v Lincu. In če se ne motim, so samo dvoje njegove orgle na slovenskem. So pa, bom rekel, urejene, obnovljene, tako da res imajo lep glas, lepo pojejo. Smo Slovenci mali narod? Včasih mogoče malo domišljavo, ampak večinoma pa ja. Sem prepričan, da v težki zgodovini naroda, ker smo bili vedno pod nekom, so prav v tej materinskosti Marijinih cerkva ljudje dobivali moč in oporo za ustrajanje. Ne? In ker ni, bom rekel, je precej izredno, da je tako majhen narod, ne samo ohranja svojo kulturo in jezik, ampak ga razvija tudi po 13. stoletjih. Marijino svetišče, ta romane so zelo živo, kdaj imate večja slavja oziroma tudi žegnanja oziroma kdaj imate tudi pri vas svete maše? No, to se je skozi obdobja spreminjalo, ampak ostane kot bom rekel, tista rdeča nit, pa vedno 14. 15. avgust, ko obhajamo tukaj žegnanje, Marijino vnebovzetje in sem prepričan, da je, vsaj kolikor poznam, da se lahko takrat kosa Nova Štifta z vsemi večjimi božepotnimi cerkvami, tudi z Brezijami na slovenskem po obisku. In še mogoče ena zanimivost, da kolikor sem zasledil, je najstarejša ohranjena procesija 15. avgusta prav na dan Marijinega vnebovzetja tukaj pri Novi Štifti. Jo ni prekinila ne prva, ne druga svetovna vojna, potem ne dogajanje po vojni, vedno 15. avgusta je bilo tukaj veliko slavje. Ljudje so prihajali v večjih ali manjših skupinah in množica na to praznovanje. V preteklosti je bilo močno binkoštno, na binkoštno nedeljo, tudi tukaj praznovanje. Danes so pa tri procesije, ki jih imamo in zberejo takrat več ljudi. To je najprej Karmelska, Mati Božja v juliju, ker je bila tukaj pred vojno zelo močna Karmelska bratovščina, ki je štela nekaj tisoč članov in so imeli te procesije bratovščine tukaj enkrat mesečno. No, potem je 14. zvečer procesija z lučkami in 15. z Marijinim kipom. Procesija popoldne in zadnja je oktobra na Roženmensko nedeljo. Kaj pa naj kristjano pomeni molitev, družinska molitev, obisk svetih maš, kaj ti z nami so tudi mlajši gledalci, ne pravi, da še besedajo tudi o tem, pojmo. Včasih kdo reče, da se je Bog oddalil od človeka, ampak to ne drži. Vedno se človek oddaljuje od Boga. In če rečemo za molitev, da je ne samo pogovor, ampak da je to najbolj intimen odnos z Bogom, potem jaz vedno mlajšim in vedno tudi pri veruku poudarjam, da ne more biti ukaz ali pa zapoved, da moraš iti k maši. Ampak da je zelo pomembno,
da najprej se zavedaš, da te ima Bog rad in da gradiš z njim prijateljstvo. In za prijatelja se vedno človek vzame čas, ga obišče, je pripravljen se z njim pogovarjati in to je bistvo vsega, osebne molitve ali pa družinske molitve. Ko molitev ugasne, takrat se avtomatično oddaljujemo od Boga in takrat smo na polju človeške prizadetosti glede na čas, razmere in največkrat nas to obrne v prevzetnost. Ne? Ker češ Boga ne rabim, Bog mi je bolj ovira kot blagoslov in vemo že iz stare zaveze, iz sklenitve zaveze med Bogom in človekom, če boste recimo Mojzes na Sinajski gori spolnjevali zapovedi, boste blagoslovljeni, če jih ne boste, boste v težavah, boste v trpljenju. Je pa vedno tudi za družino v teh časih problem? Seveda je. Tako kot vse drugo, ampak zelo pomembno je to, to vidimo tudi zdaj z delovanjem papeža Frančiška, kakšen poudarek daje na družino. Ne gre za to, da je to neko okolje, ki bi bilo kot en inkubator, ker v to okolje družine vdira vse, je občutljivo na vse, ampak če oče in mati, mož in žena gradita eno dobro odprto skupnost in se zavedata, da je en odnos vedno v graditvi, napredovanju, potem so odprti za prihodnost. In če zmorejo dati, bom rekel, to odprtost in spoštovanje tudi svojim otrokom, potem je pred nami nova generacija, ki daje upanje. A so neobčutljive krščanske družine? Niso. Je treba vedno graditi tako skupnost. A je samo po sebi nasilje izključeno iz krščanskih družin? Ne. Ko človek na kakršen kol način, bom rekel, spremeni svoj dialog s svojim bližnjim v tišino, takrat postane polje nevarno. Ko utihne beseda, spregovori orožje, je en tak pregovor. Tako da je, bom rekel, krščanska družina ima vse orodje v svojih rokah, da je resnično to globoka vrednota skupnega življenja in velik blagoslov. Je pa seveda združeno z vsemi napori in gotovo tudi zavedanjem, da temelj te ljubezni je v Bogu. In kolikor močnejša je ta vest, toliko je lažje. Kaj bi poročili srce naših gledalcev ob koncu te zelo zanimive oddaje? Najprej to, da smo v zavedanju Božje ljubezni ponižni. Namreč samo v ponižnosti srca lahko odkrijemo vso velikost in ljubeznivost vsemogočnega najvišjega Gospoda. Pate Niko, jaz vam zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, ter vse dobro in naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse dobro, kar naredite za ljudi. Ja, jaz pa enako hvala za to priložnost. Želim obilo Božjega blagoslova in miru vsem vašim gledalkam, gledalcem
in ne nazadnje tudi prosim za molitev, ker lepota, lepota cerkve je ravno tem, da drug drugega spremljamo in podpiramo z molitvijo. Hvala lepa, vsekakor bomo v duhu molitve povezani. Vsi Marijini častilci ste povabljeni na Rožo Marijino novo štifto. V naslednji oddaji bomo pri naših zamejcih v Avstriji. Poslovili se bomo pa z nove štifte, z tistim že skoraj pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Varuje naj te vidno posud.